Lep in prijazen pozdrav vam želim iz Izole, natančne s pogledom na Izolo, bolje rečeno na razpadajočo ladjedelnico, za njo pa seveda razpadajočo tovarno Delamaris, ki je le še sramota nekdanje res izjemne tovarne. In zdaj bomo za tiste, ki v bistvu so željni tako imenovanega petzvezdničnega turizma pokazali kemp, ki ga ponuja mesto Izola. Nedavno ali pa pred letom dni je bila ta pot zaprta za javnost in enostavno pripadala kempu, kar seveda ni res, če vemo, da v bistvu pripadajoči del zemljišča od obale pripada skupnemu dobro. No, tukaj vidite zanimiv turistični kemp, ki je milo rečeno sramota slovenskemu turizmu. Seveda tisti, ki so lastniki tega kempa, bodo rekli, da hočemo biti do njih nekorektni, nevljudni in nedosledni. Ampak zato bomo raje preposteli stvari, da se sami prepričate, ali je naša trditev točna ali ni točna. Če se bo odločili, da je napačna, bo tako, kot so se vi odločili. Pričemer pa lahko mirno rečemo, da tovrstne kempe žal ne boste našli nikjer na Jadranu. Pardon, našli boste v Izoli. No, tule na levi strani je restauracija in tule pogledate in vidite sprehajalno stezo ob obali. Na levi strani pa znamenite turistične objekte, bolj rečeno prikolice ali pa kemp prikolice, če smo natančni za tiste, ki se s tem profesionalno ukvarjajo. No, zanimivo, da so v bistvu, kot rečeno, nedavno tukaj prepovedali vstopati. Na to pa so se na županstvo le odločili in upali stopiti pred kamer in rekli, da morajo lastniki tega kempa dovoliti dostop do obale. No in zdaj vidite, da so to res dovolili in mi vam prikazujemo ta znameniti turistični biser mesta Izola, ki je v čast in ponos slovenskemu turizmu, ki se želi, kot pravi minister za turizem, gospodarstvo, gospod Počivalšek, ukvarjati eksplicitno s turizmom, ki ponuja petzvezdično ponudbo turistom. Zanimivo, to je recimo pogled na petzvezdično destinacijo. No, moramo pa reči, da je kemp, ki ste ga videli zdajle, milo rečeno v sramoto tako mesto Izola kot vsem pristojnim, ki se v Sloveniji ukvarjajo s turizmom. No, lepo se imejte in mi se bomo imeli lepo s pogledom na ta biser, ki v bistvu omogoča res pravo turistično ponudbo za vse ljubitelje kampiranja.
No in tamle, kot vidite, odrečeno že na začetku, razpadajočo razdelnico in seveda razpadajočo družbo Delamaris, ki so jo na to preselili v Pivko. Lepo se imejte in uživajte v lagodju tegale turističnega bisera v Izoli. Nasvidenje.